s pravo taktiko. V Hipu. Do novega avtomobila. Hipo Alpe Adria, generalni sponzor slovenske nogometne reprezentance. Avto je lahko vaš. Že za eno kavo na dan. Dobar dan. Dobar dan. Jaz sem pa zamenjen za avtomobilski kredit. Kaj pa ta vaše ime? Sem Miral Samardžić. Pa, gospod? Bojan. Bojan Jokić. Seveda, gospa Irina Pankić pa jo že pričakuje. Hvala. Avto je lahko vaš. Že za eno kavo na dan. Dobar dan. Miral Samardžić. Ko sem dogovorjena, ne, za avto kredit, ko sem se dogovorila, sem odpravila en informativni izračun. Ja. V znesku, ko sem se pogovarjala. Tukaj na tem informativnem izračunu imate navedene pač vse informacije, ki vas bodo zanimale. Torej znesek kredita, obrok kredita, doba, obrestna mera 2,99 plus 3 mesečni euribor je trenutna akcija. Stroški odobritve so v znesku 143 evrov. Ukolikor postanete naš komitent, se te stroški prepolovijo. Za nove komitente pa imamo tudi akcijo 12 mesecev brezplačno vodenje transakcijskega računa oziroma paketa bančnih storitev, kolikor vas zanima elektronsko bančnično, Mastercard, kartice in podobno. Kako odlično. Se vam zdi? Meni se to zdi odlično. Glede na to, če sem komitent, se zmanjšajo stroški. Tako je. Tudi stroške zavarovalne premije imate potem nižje. Super, super. Sem kar zadovoljen. Sem pripravila tudi dokumentacijo, koliko vas bo zanimalo, kaj morate izpolniti, kakšno dokumentacijo potrebujemo. Tako da vam tole kar predajam, če se za matice. To bom kasneje vse izpolnil, ne? Tako. Me pokliče, da jo prinesete, pa začnemo s postopkom. Ja, super. Zdaj, rada bi vam predstavila še eno novo akcijo, ki imamo, imenuje se Pripelji prijatelja. Ja. Ukolikor pripeljete prijatelje, ki bi pri nas odprl transakcijski račun, na katerega bodo mu nakazovali osebni dohodek, dobite v prvem prihodku bonus vsak po 20 evrov na transakcijski račun. Super, lih prijatelj zunaj z mano. Ja, odlično. Potem pa to lahko uredite na bančnem okencu. Ja. Vas pospremim ali? Mi lahko pokažete, kje je. Pa takoj skoče vas prijateljem to zrihtati. Tako, kolega vam bo potem na bančnem okencu vse razložil, pa tam lahko vse. No, v redu. Hvala za enkrat, bom jaz to vse vzel. Hvala. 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 Zrihto sem, ja. Grejo še na šalter nekaj zrihto. Hipo Alpe Adria, generalni sponzor slovenske nogometne reprezentance. Pismo, ne vem, po moje bi mogla iti na levo. Dobar dan. Dobar dan. Jaz sem je pa pri vaši kolegici, pa je rekla, da dobiva oba dva po 20 evrov, če je moj prijatelj Bojan Jokić preračun pri vas. Žalo. Postopek v bistvu je zelo nastaven. Za odprtje rabimo osebni dokument, damo še številko. V izpolnitev vam ponudim ta obrazec, kjer pač izpolnite varne podatke. To je to. Dobro, dokumente imamo v avtu, ne? Se bo vzela to. Tako. Dobro, najlepša hvala. To je to, najlepša hvala. Hvala, dio. Pravo taktiko. V Hipu. Do novega avtomobila. Ajde, dej počak, kje je bankomat? Ajde, greva. Tukaj je bankomat. Da dvigneš nara, veš. Ajde, dvigam. Dvigam te, jaz počakam. Ok, počakam. Ajde, može. Hipo Alpe Adria, generalni sponzor slovenske nogometne reprezentance.